Lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci televizije Exodus. Danes bomo razmišljali o čuječnosti srca. Kadar je človekovo srce čisto, samo od sebe moli, kliče Abba, Oče. Zato bi moralo biti naše glavno poslanstvo skrbeti za čistost srca. Ne spustiti skušnjavo v svoje srce. Pred vrata našega srca je potrebno postaviti stražo, angela z mečem. V srce lahko stopijo samo tiste misli, podobe, želje, ki so od Boga in vodijo k Bogu. Če tega ne storimo, imamo lahko težave. V najboljšem primeru iz bitke izstopimo kot duhovni ranjenec. V najslabšem podležemo skušnjavi, grešimo. Na tak način se naše srce umaže. Pogosteje, ko pademo, slabše je. Z vsakim padcem postane naše srce bolj umazano, neobčutljivo, nesposobno ljubezni in molitve. V takem primeru govorimo o otrdelosti srca. V grščini se temu reče sklerokardija. Kako naj se upremo skušnjavi? Najprej je potrebna pozornost. Čuječ vratar pozorno varuje, da ne vstopi v hišo kakšen nepovabljen gost. Prav tako moramo pred vrata našega srca postaviti budnega čuvaja, ki naj bi preveril vsako misel. Do nedavnega so pri vhodnih vratih raznih trgovin in uradov preverjali pogoj PCT. Če teh pogojev nisi imel, nisi mogel vstopiti. Podobno je treba biti pozoren na svoje misli. Kaj povzroča neka misel v meni? Kakšna čustva se rojevajo ob določeni misli? Me ta misel odpira ali me zapira? Me vodi k Bogu ali proč od njega? Je od Boga ali je od hudega? Neki duhovnik je postal alkoholik. Moral je na zdravljenje. Vprašali so ga, kako se je to moglo zgoditi. Rekel je, kar znašel sem se notri, niti ne vem kako. To se lahko človeku zgodi, če se ne zaveda svojih misli in svojih čustev. Če se ne zaveda skušnjav, ki ga obligajo in napadajo. Kar naenkrat postane zasvojen, odvisen, sužen, neurejenih strasti in nagnjen. Kako veš, da je neka misel, občutje, želja, skušnjava? Potem, kam te želi pripeljati. To vidiš na podlagi prejšnjih izkušenj. Če veš, da poješ vso čokolado, če začneš z enim koščkom, je dovolj zgovorno znamenje, kam pes taco moli. Skušnjavo spoznaš tudi potem, kaj v tebi prebuja. Mogoče je to strah, nemir, jezo, temne misli, žalost. Če nisi sam sposoben prepoznati skušnjave, jo zaupaš svojemu duhovnemu spremljevalcu ali spovedniku. Na ta način jo razgališ, zgubi svojo moč. Skušnjavec želi biti skrit. Nikomur ne povej, to je samo najina skrivnost. To nikogar ne briga, kaj mi dva počneva. Skušnjavec rad ribari v kalnem. Nekdo je dejal, le kdo je iznašel spoved, to je prepozno. Če bi se ljudje spovedovali skušnjav, bi bilo veliko manj grehov in negativnih posledic greha.
potoči zvoniti je prepozno. Boj s skušnjavo lahko traja več dni, tednov, mesecev in tudi let. Poznamo roman Dostojevskega Zločin in kazen. Koliko časa se je študent Razkolnikov boril v sebi s skušnjavo, ali bil Starko ali ne. Po daljšem času se je prepustil skušnjavi. Če bi imel nekega zaupnika, če bi bil vešč duhovnega razločevanja, se verjetno to ne bi zgodilo. Zaupnik pa ne more biti nekdo, ki tega ni vešč. Slišana skušnjava lahko napade njega. Pomembno je neko misel, ki ni od Boga, zatreti v kali. Ne se pogovarjati z njo, treba jo je ignorirati. Mi velikokrat prezremo ljudi, ki nam niso všeč. Se delamo, kot da jih ni. Na ta način se jim želimo maščevati. Namesto, da bi takšno držo zavzemali do raznih skušnjav, ki nas napadajo. Hudiču je najbolj neprijetno, če se ne zmenimo zanj in ga prezremo, kot da ga ni. Počuti se užaljenega. Podobno je ravnal Jezus v puščavi s tem, da je za boj proti hudemu duhu uporabil Božjo besedo. Misel, da bi prenehal s postom, je zaustavil z besedo: človek ne živi samo od kruha, ampak od vsake besede, ki prihaja iz Božjih ust. Skušnjavo po zemeljski oblasti je zavrnil z besedami: Gospoda svojega Boga moli in samo njemu služi. Podobno kot Jezus so delali tudi menihi. Naučili so se razna svetopisemska besedila na pamet. Za vsako skušnjavo so imeli pripravljeno določeno Božjo besedo. Če so imeli težave s čistostjo, so ponavljali: blagor čistim v srcu, kajti ti bodo Boga gledali. Če so imeli težave z upravljanjem, so ponavljali: ne sodite, da ne boste sojeni. Kadar niso vedeli, kaj reči, so preprosto ponavljali Jezusovo ime, ki prežene vse hude duhove. Ime Jezusa je kot tavžen troža, prežene vse skušnjave. Klicanje Jezusovega imena je mogočno sredstvo zoper vsako zlo. V italijanščini se reče: il nome di Gesù è contra tutti i diavoli. Če nočemo podleči skušnjavam, se je treba izogibati grešnim priložnostim. Če si preveč blizu ognju, te lahko ogenj opeče. Igranje z ognjem zna biti precej nevarno. Človek se nemalokrat precenjuje. Ima se za hrabrega. V takem primeru Bog dopusti, da človek pade, da postane ponižen, majhen. Da se zave, da ne zmore obstati brez Božje milosti. Po eni strani bi rad živel vzdržnost pred poroko, po drugi greš z dekletom sam na morje. Po eni strani bi rad živel čisto življenje, po drugi strani imaš televizijo ali internet v svoji sobi. Po eni strani bi rad abstiniral od alkohola, po drugi zahajaš v družbo prijateljev, kjer se redno pije alkohol. Po eni strani bi se rada odvadila obrekovanja in upravljanja, po drugi se redno druži s prijateljicami, ki jim je obrekovanje in upravljanje vsakdanja hrana. Ni čudno, če potem padeš v skušnjavo in ji podležeš. Obstaja 5 stopenj prodiranja skušnjave v srce. Predlog, pogovor, borba, privolitev in grešna strast.
Kdor je izgubil bitko, se odloči, da bo predloženo slabo misel, željo uresničil. Greh se zgodi na 4. stopnji. Tudi če greh še ni bil udejanjen, znotraj človeka že deluje. Gre za greh v mislih. Ni nujno, da tisti, ki se začne pogovarjati, skušnjavo in bojevati, bo tudi podlegel. Mogoče ne bo. Je pa velika verjetnost, da bo. Vendar borba s skušnjavo ga lahko veliko stane, veliko truda in napora. Zgubi veliko časa in duhovne moči, ko se ukvarja s slabimi mislimi in se upira njihovim predlogom. Ko se človekovo srce bori, takrat ne moli. Zato je potrebno takoj zavrniti skušnjavo, ko pride. Ne se pogovarjati z njo, jo prezreti in ponavljati Jezusovo ime in na ta način ohraniti svoje srce čisto. Samo v čistem srcu lahko prebiva Bog, Božja milost, ljubezen. Srečno!